Imena Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Za nek zaključek, ne, nisem še do konca prišel, ne, gospod Allen Coman pove, ne, pokvarjena duhovnika, tilošanec in vončina. Zdaj, seveda, mladi moški ali pa moški nasploh nimajo še veliko izkušenj, niti ne duhovnih, verjetno tudi drugačnih očitno, ne, ne, in zdaj, o pokvarjenosti gospoda vončine. Dobro je, spet je beseda, ki me moti. Beseda, ki me moti, je pokvarjen. Jaz te besede ne bi uporabljal. Zdaj govorim o vončini. Moje stališče je pa itak že jasno, ker sem ga povedal. Tam na Verdu je namenjeno vse, da se zapre. In vončina je po mojem mnenju samo nastavljen, da določenega momenta tam zapre. Z dovolenjem škofa. In da se locirajo posamezniki, ki hodijo k svetim latinskim mašam. Da se jih omeji. Da dajo mir v končni fazi. Da ne vplivajo na ostale katolike. Torej, ne, tudi jaz nisem imel že od vsega začetka. Že takoj, ko sem vedel, ko sem mi tako govoril, kako in kaj so tam zadeve in kaj se bo naredilo. Ne? O duhovniku vončini visokega mnenja, zame je samo kot novo sordo duhovnik, ki mašuje latinsko. Zaradi določenih zadev, ki so politično speljane znotraj katoliške cerkve. Tako je, tako vodijo, zdaj se pravim, besede pokvarjen ne bi uporabil, ampak bi uporabil način, da zadevo obrazložim, gospod Coman in ostali. Zakaj je takšen način, ne? Zdaj, ali je pokvarjen gospod Tilošanec? Ha, ne? Zopet, besede pokvarjen ne bi uporabljal, ne? Ma pa tudi jaz problem, kakor veste, se sem bil tudi jaz izobčen, da ne smem hoditi svetim latinskim mašem zaradi tega, ker sem naredil take video in povedal svoje mnenje. Ja, vse veste. Vse, pol, ko bodo zbrisani, ne, kar pričakujte, da boste vedeli, zakaj so zbrisani, da je spet prišlo to do mene, Uroš, zbriši, ker drugače ne smeš pristopati s svetim latinskim mašom. Ne? Dobro, ampak moje mnenje poznate, pa če bom treba ga še povedal, tako da mi ne je bilo niti problem zbrisati. Ne? Sej vemo, o čem se gre. Ne? Zdaj, v tem smislu, da so določene direktive pale, tu pa ne poznam iz cele zgodbe. Vem, da je gospa Coman pisala, tudi meni to ni bilo prav nikakor. Ne vem, zakaj pater Marko Tilošanec to, da reče za gospoda Comana, da on reče take zadeve, pa tako, ja, to mi vsi vemo. Ne? Allen je, no, nima nekih groznih retoričnih sposobnosti, to ne pomeni govornih, ne? To pomeni retoričnih. Uporablja besede, ki jih marsikjer ne bi uporabljal. Ne obrazloži zadeve tako, da bi bila razumljiva mnogim. Ampak je tako kot tu, ne? Pokvarjena duhovnika, tilošanec in vončina. Brav, konec. Ne? Zdaj pa vzemi to. Na ta način. Narobe. Čeprav je nekaj tudi imel na to temo, ampak glede izobčenja, ne, ne vem, verjetno tudi na Hrvaškem, ne, iz meni je tu bolj problem. Meni je tu problem, jaz nimam problema toliko z izobčenjem gospoda Comana, kako velik imam problem z izobčenjem njegove družine.
gospe Koman, otrok, tu imam jaz ogromen problem. S tem se jaz nikakor ne morem strinjati. Nikakor. Tudi če se strinjam z mojim izobčenjem, dokaj nisem zbrisal, ali pa s Komanom izobčenjem, ma ni problema, lej, sekiram se jaz zdaj zaradi tega. Ampak imam pa velik problem, način, kako se izobči celo družino. Popolnoma neprimerno. Popolnoma neprimerno. Popolnoma nesprejemljivo. Jaz si tega nekako sploh ne znam predstavljati. To je totalno nesprejemljiva zadeva. Tudi strani patra Marka Tilošanca. Torej ne vem, kaj je bilo z opisom, če je pol dal pismo poslal ali poslal mail gospe Koman. Ne bi vedel, upam, da bom nekega dne izvedel ali da bomo izvedeli, mogoče še gospod Koman kaj kdaj več pove, ampak ne? Tu imam jaz velik problem. Torej upam, da je zdaj pol dokaj jasno, da bratovščina ne vodi, da je pravilno tako, kot sem jaz govoril vsega začetka. Ne tako, kot so mislili gospod Koman, doktor Kaže in ostali. Ne, bratovščina nima tam nič. Oni so samo prijatelji in ker mašnik po državi daruje latinske maše, ja, ga občasno pozovejo, če ima, recimo, pater Marko kake obveznosti, je tudi že imel latinske maše v Zagrebu. Ja, torej, to je to. Delujejo pa pod okriljem Slovenske rimokatoliške cerkve z dovoljenjem maševanja ali vončina, z dovoljenjem maševanja latinski sveti maš, spovedi, kaj pa poroke, duhovnik vončina, ne vem, no, gre po poroka, grejo pa k novo sordo, menda, ne. Torej, zdaj vidimo, ne, tudi še ena gospa, ki se meni javila, ki sem jo v prejšnjem videu takrat, ko so zbrisani, ne, tudi povedal, kaj pravi, ne. Torej, vidimo, da je tega prihajalo več. Upam, da je bilo to moje učenje in razlage določene, ne, da so bile to veliko učenje nekaterim. Najrajši bi si želel, da bi možakarima tam poslušali pa to spoznali, kaj se dogaja. In da bi vedeli vse te vzorce, od Eve naprej, Jezebele in današnji žensk, katerimi so, od torej Jezebele, ki vse obvladuje, njene karakteristike, do New Age zadev, ki jih prinašajo ali so jih prinašali noter. Ne? Ker je tudi Eva imela prva New Age zadeve. Torej, ni to nič novega. To je zadeva, ki se vleče že od Eve naprej. Samo to ni spoznanje ljudi. Kot tudi še marsikaj drugega ne, ne samo to. Torej, to je bilo to. Upam, da bo to kaj komu koristilo, da bojo sploh bi si želel to spoznanje zdaj od Jezebeli, od Eve, da bi ljudje to spoznavali, da bi spoznavali te vzorce, da bi prenašali na mladino, da bi mladina spoznavali, tudi možakari, mladi, da bi to spoznavali. Da ne bojo bili sam lepo tiho, tako kot je bil Adam tiho, pa je zagrizno jabolko, ampak da bodo zaradi tega, da bo resnici, da bo po Božje, ne po Satanovo, da se bo uprl. Ja, ne bo mira pri hiši. Mogoče bo Jezebela tudi šla, ali pa verjetno bo šla. Ne, ker Jezebela ne mora ostati tam, kjer je Bog. Ali hoče biti sama z Bogom po njenih pravilih, ne? Tako kot ona določa pravile, tako kot se dogaja na verdu, po mojih pravilih bom jaz z Bogom. Tako se danes dogaja na verdu. In zopet se dogaja na verdu. Spet delajo tam nekaj posebej. Ker ni možakarjev, ker hočejo, ker so možakari podrejeni Satanu, ne Bogu. In pa bi bili radi ostanek. Ne, ne boste ostanek. Ne morate biti ostanek. Že v prvi točki
Brez desetih božjih zapovedi vi že padete. Vi ste isti ko Eva, vi isti ko Adam, vi padete takoj, čisto takoj. Od božjega stvarstva naprej. Zaradi tega, ker ste na tej liniji. Adam, Eva, Satan, stara kača. Na tej liniji ste. Vi niste na liniji dojemanja in upora proti Satanovemu kraljestvu. Zaradi tega, da bo mir pri hiši. Če bo pa naša ženska tam New Age neke zadeve, kakor pravi gospa Monika Hofer, pa nekaj to, pa neko posebno prehrano, pa nekaj une, pa ti to tega ješ, pa... Alo, možakari! Dajte se vi malo zbudi tam gor, možakari! Ali imate mnogi tudi otroke? A padete na, od začetka naprej ste pali na celi črti. Zato jaz ne dajem tukaj krivice mašniku podržaju, kaj se dogaja. Mašnik podržaj ni kriv za te zadeve, če jih on ne prepozna, ker jih tudi možakari ne. Možakari pa so krivi. Groza. Groza. In pol bi bili ostanek katoliške cerkve. Brez osnovnih spoznanj. Brez tega, da delajo točno tako, kakor je Satan rekel. Torej, ponavljam, verjetno bo tudi naslov. Možakari na verdu delajo tako, kot je Satan rekel. Točno tako. V piko. Bog vas blagoslovi, Bog blagoslovi Izrael.